To soboto, 21. septembra, je v ljubljanskem Mostecu napovedan Vegafest, piknik slovenskega veganskega društva. Z nekaj osnovnimi informacijami smo vas, poslušalke in poslušalce, že seznanili. Za jasnejšo sliko pa smo poklicali predsednika društva, Milana Mrdženoviča. Dober dan. Lep pozdrav. Za marsikoga je ena prvih asociacij ob omembi piknika meso. Kot radi rečemo in slišimo, mesne dobrote žara. Kaj pa za vas? Na kaj najprej pomislite? Ja, najprej pomislim zdaj, ker smo v takem obdobju na sveže fige, na breskve, nektarine, banane, na maline, na črnice, na jagode. Skratka, na vse sadne dobrote, plus glede na to, da smo pač vegani, da ne jemo samo sadje, tudi recimo pečen krompir, kuhan krompir, potem razne veganske dobrote, ki so nadomestki za meso, recimo seitan ali pa tofu in tako naprej. Skratka, izbira na pikniku za nas vegane je zelo pestra. Marsikaj ali pa kar večina od tega bo najbrž na voljo tudi na vašem pikniku. Tako je, na našem pikniku bojo sicer ne vem, koliko bo sadja, mogoče ga bomo mi pripeljali s sabo, ampak bojo tam tudi ponudniki prehrane, predvsem te hrane, ki najbolj spominja na meso. Se pravi, tam bo tudi ponudnik Loving Hut, ki bo ponujal recimo veganski golaž, ponujali bojo tudi recimo od vegi babe, to je pač veganska različica kebaba, potem bojo ponujeni tudi recimo veganski hamburgeri in podobno. Skratka, hrana, ki bolj spominja na meso in je tudi za ljudi, ki se prvi srečujejo z veganstvom, ta hrana bolj sprejemljiva kot pa tista, ki sem jaz prej na začetku omenjal. Je eden od namenov piknika predstavitev hrane? Tako je. Namen piknika je ta, da približamo veganstvo navadnim ljudem, ki se s tem prvič srečujejo, da vidijo, da veganstvo ni tak bav, kot se na prvi pogled sliši, ampak naš namen je v bistvu samo približati tak način življenja navadnim državljanom, da bojo videli, da je tudi veganska hrana lahko okusna, dobra, da ni suhoparna in da je lahko tudi zdrava. Torej, na nek način predstavitev delovanja vašega društva, vašega načina življenja širši javnosti. Tako je, ne bo samo hrana na pikniku dostopna, bo tudi recimo glasba, bo tudi recimo drugi ponudniki veganskega načina življenja, recimo, da bojo predstavljati tudi podjetja, ki prodajajo recimo veganske obleke, vegansko obutev in tako naprej. Skratka, na pikniku bomo lahko spoznali širšo plat veganstva, ne samo tisto, ko ljudje sprašujejo za hrano. To je res za en najpomembnejših aspektov veganstva, ni pa edini. Prazna vreča pač ne stoji po konci, ne? Najbrž pa piknik predstavlja tudi priložnost za srečanje vaših članov, za druženje. Tako je, ja, na pikniku bojo imeli naši člani, zdaj smo končno 1. septembra praznovali prvo obletnico ustanovitve društva in to je naš v bistvu prvi tak piknik, kjer bojo prišli vsi naši člani in se bomo lahko tudi malo podružili. Prednost tega, da si član našega društva je pa ta, da bojo zdaj člani v kratkem dobili tudi člansko izkaznico, s katero bojo lahko uveljavljali popuste v trgovinah, ki nudijo veganske izdelke. Se vam zdi, da je življenje veganov dražje kot življenje tistih, ki niso vegani? Ja, na začetku je sigurno tak vtis upravičljiv, zato ker moraš zamenjati, kupiti veliko stvari, ki jih nimaš. Ampak potem s časom, ko se navadiš na veganstvo, ugotoviš, da je veganski način življenja bistveno cenejši, še posebej, če kupuješ polnovredna živila, ne tista predelana, je življenje vegana lahko še ceneje kot pa življenje recimo nekoga, ki je običajno prehranjen. Kako pravzaprav deluje vaše društvo? Imate organizirana določena srečanja, delavnice in podobno? Ja, naše društvo deluje na tak princip, da pač upravni odbor zastavi nek projekt, recimo enostavni veganski izziv in potem se ta projekt izpelje in tako mi recimo v javnosti delujemo. Ali pa recimo organiziramo kako znano predavanje, kot je bilo 5. julija letos, ko je prišel iz Amerike Will Tuttle, to je zelo poznana veganska referenca in je predaval o svoji knjigi, ki smo jo mi prevedli v slovenščino, to je Hrana za mir. Več informacij o tem lahko najdete na naši spletni strani vegan.si. Skratka, naše društvo deluje na tak način, da ozavešča o veganstvu, da nudi strokovno pomoč pri izobraževanju, pri okoljevarstvu, pri prehrani in naravovarstvu. To je naše delovanje. Omenili ste že veganski izziv. 1. oktobra začenjate z novim. Tako je, ja. Prvi veganski izziv smo že imeli marca in je bilo prijavljenih 600 ljudi, tako da smo bili zelo zadovoljni z takim številom. Zato smo se odločili, da ga bomo letos še enkrat ponovili 1. oktobra. Namen tega veganskega izziva je ta, da v ta projekt privabimo čim več ljudi, ki niso vegani, ki bi želeli biti vegani ali pa se zanimajo, kaj je to veganstvo,
Namen projekta je ta, da tisti, ki se prijavi za 30 dni, dobi od nas vso strokovno pomoč, vse recepte, celo mentorja, ki ga uvaja v veganstvo in potem po 30 dneh, ko poteče ta rok, se pač sam odloči, ali mu je ta način življenja ustrezal ali ne in ostane ali pa ne vegan. Ampak mi si prizadevamo, da bi vsi ljudje ostali vegani. Kako je torej številom veganov v Sloveniji? Število veganov vsak dan naraste in najbolj smo zadovoljni s tem, ker vedno več mladih prihaja v veganske vrste. S točnim številom, koliko veganov v Sloveniji trenutno je, nimam tega podatka, vam ne morem postreči, ampak lahko pa zagotovim, da je glede na število, ki sem ga prej omenil, 600 prijavljenih na enostavnem veganskem izzivu, to je velika številka in vedno več bo takih ljudi. Tako da število neprestano raste. Priložnost, da spoznamo življenje veganov, da izvemo še več, predstavlja VegaFest jutri od 9. dalje v Ljubljanskem Mostecu. Dokdaj boste vztrajali? Ja, upam, da bo lepo vreme, kar pomeni, da če bo lepo vreme, bomo vztrajali do konca, se pravi do konca dneva. Tako da še enkrat ste vsi vabljeni. Predvsem so vabljeni tisti, ki niso vegani. Naj pridejo, naj nas poznajo, naj vidijo, da nismo slabokrvni, da smo polni energije in da smo pripravljeni deliti samo dobro voljo in veselje. Tako da, vabljeni.